Jaz bi rekel tako, da je bilo leto kljub seveda problemom v gospodarstvu in recesiji uspešno. Ravno zaradi tega, ker smo proračun nekako uravnotežili in izpeljali vse tisto, kar smo si zadali tudi v proračunu. Ena največjih investicij, seveda tudi v obdobju občine Kozje, je bila izgradnja čistilne naprave v Kozjem, ki smo uspešno tudi zaključili, končali, jo tudi že slovesno odprli in že služi svojemu namenu. Vsi priključki se sicer niso končani, ampak bodo končani v najkrajšem možnem času. Pa tudi drugače smo pravzaprav delali na področju cele občine. Mi imamo 6 krajnih skupnosti in vseh 6 krajnih skupnosti smo na primer postavili igrala na vseh igriščih, ker imamo vseh krajnih skupnosti igrišča. To se mi zdi zelo pomembno, da lahko tudi najmlajši se udejstvujejo na igriščih in seveda pride z njimi tudi starši, da se rekreirajo. Potem renovirali smo tudi poslovilno vežico na Bučah, tudi, tudi za večjo investicijo, uredili pločnik na Bučah, javno osvetljavo, parkirišče. Potem v vseh kulturnih domovih smo postorili nekaj, še posebej v kinodvorani Kozjem, ker smo namestili novo ozvočenje, novo razsvetljavo in pa predvsem platno. Seveda pa smo tudi delali za naprej, se pravi pripravljali vse potrebno za izvajanje projektov za bodoče, s tem mislim predvsem na vrtno poslovno cono Kozjem, ki jo namravamo prijaviti na 5. razpis službe vlade Republike Slovenije z lokalno samoupravo, kjer bomo kandidirali za evropska sredstva. Potem še vedno delamo na manjšem domu za starejše v občini Kozje, predvsem na dislociranem noti Šmarje pri Jelšah. V zadnjem trenutku smo zelo aktivni na tem področju, seveda se je odvisno od ministrstva, če nam bo dovolilo narediti to enoto. Upam, seveda da. Potem vse potrebno urejamo tudi za izgradnjo križišča v Kozjem. To gre za eno zelo neugodnih križišč, pravzaprav v Sloveniji, pravi strokovnjaki, da je eno najbolj neugodnih. In že imamo pripravljen tudi projekt in dogovor z Direkcijo Republike Slovenije za ceste, da bi se najbližje odprlo v jeseni leta 2010. Sporedno s tem pa pripravljamo tudi projekte za izgradnjo večnamenske dvorane v Kozjem. V Kozjem namreč je to kar velik že preveč problem. Imamo sicer zelo razvidno športno dejavnost, zelo aktivna društva in enega najlepših parkov, daleč okrog športnih, manjka nam še pa športna dvorana oziroma večnamenska dvorana. In pa tudi prizidek v osnovni šoli Kozje, tu imamo malenkost prostorske stiske. Letos smo namreč preselili prvi razred 9-letske iz vrtca v osnovno šolo. Sama osnovna šola pa ne ustreza več kriterijem, ki so seveda postavljeni z zakonom in bomo morali šolo temeljito rekonstruirati. Vse to pripravljamo za bodoče, se naravno prijaviti tudi za na razpise države in pa tudi Evrope. S tem mislim predvsem na dom za starejše, tu smo računali, da bo se šlo vse hitreje. Imeli smo že nekako zeleno luč pri prejšnji vladi na ministrstvu, potem smo morali začeti vse znova. Zdaj vlada nekako ne podpira več toliko domov kot prej, ker se tudi strategija malenko spremenila oziroma zakonodaja, da se bo bolj podpirala pomoč na domu, tako da bi bilo več ljudi doma in manj v domovih. Seveda to bo šele v prihodnosti, mi pa kljub temu mislimo, glede na našo odmaknjenost od železnic, avtocest, da bi nam ta dom zelo koristil. Prvi zaradi tega, da bi naši ljudje lahko šli v dom, da bi bili bliže domu, pa tudi zaradi zaposlitev, ki bi bile v tem domu, ki so za nas zelo pomembne. Ja, ravno pred enim mesecem smo tu gostili direktor Direkcije Republike Slovenije za ceste, gospoda Gregorja Ficka, z svojo ekipo in smo govorili o problematiki državne infrastrukture na našem območju in pa seveda tudi širše. In sem tudi ga vprašal glede Šentjurja, oziroma nas seveda zelo zanima najprej obvoznica mimo Šentjurja, da primo čim prej vedranje na avtocesto, tako da smo zainteresirani tudi za te projekte. Seveda sem ga vprašal tudi, kaj je z tretjo razvojno osjo, ker ta razvojna os bi nas približala avtocesti. Saj ena iz Medvejan bila preko planine Presevnici, to pa je za nas zelo bližo, gre za 11 km. Kar bi nam zelo ugajalo in bi se da lažje tudi mi dobili v našo poslovno vrtno cono tiste, ki bi želeli v poslovno coni graditi oziroma svojiti podjetništvo. Seveda tu nisem dobil nekega odgovora, da bo to tudi res, ker se še v bistvu te analize delajo, še ni izbrana točno tudi na trasa, pa tudi zgleda, da se bo ta tretja razvojna os malo pomaknila za prihodnje. Zato nas bolj zanimajo te zadeve, na primer relacije proti Šmarju in pa relacije proti Šentjurju, da primo čim prej na avtocesto, ker naše ljudje se veliko vozijo drugam tudi v službe in je to zelo pomembno. Tu gre za družinsko firmo Schweiger, ki že zdaj izvaja trgovsko dejavnost, pa tudi gostinsko. Tu gre za zelo velik objekt v 3 etažah, ki ga gradi ta družina, sicer bo pa seveda pod okriljem Tuša. Tako da računamo, da bi ta trgovski center bil odprt nekje maja prihodnje leto,
po zagotovilih investitorja. Povečala se bo vsekakor tudi ponudba trgovska v naši občini. Zdaj seveda so zelo moderni ti trgovski centri, ki jih je že kar preveč po Sloveniji, vsi vemo, ampak naša občina pa dejansko še nima, zato mislim, da bomo približali ljudem trgovski centri, da jim ne bo treba hoditi na nakupe, kar seveda tudi podraži in časovno je to problem drugam. V nadaljevanju tega trgovskega centra pa je predvidena ta naša obrtna poslovna cona. Mi smo ravno sedaj v fazi odkupa zemljišč od Kmetijske zadruge Šmarje pri Jelšah, tako da resno nadaljujemo zadeli za cono v prihodnjem letu. Na zadnji seji občinskega sveta Kozje so svetniki zavrnili predlog proračuna, kaj, ko boste sedaj ravnali? Ja, res je. Jaz sem seveda predlagal proračun v realni obliki oziroma v takšni obliki, ki bi bil spremljiv. Eno iz vidika prihodkov in odhodkov. Jaz sem namreč človek, ki ne želim nekako delati proračun takšen, da bi na koncu leta me bolela glava, ampak seveda želim, da je uravnotežen. Želim pa tudi, da naredimo nekaj v vseh krajevnih skupnostih. Saj mislim, da so vse krajevne skupnosti naše oziroma se v občini, mislim, da je prav, da delamo na celem območju. Naša občina je teritorialno tudi zelo velika, zato gre za velike probleme tudi na komunalnem področju. Občinski svet pa nekako seveda zagovarja bolj, da bi morali delati več na velikih projektih. Seveda se jaz s tem tudi strinjam, ampak ne občina kot takšna, mi moramo zagotavljati pogoje za te velike projekte, prostorske in tako naprej, nek suport. Vse ostalo pa odvisno od razpisov oziroma pri iskanju investitorjev in oni ne vlagajo na to področje. Jaz mislim, da mora občina Kozje predvsem vlagati v tista področja, za kar je tudi poklicana oziroma za kar je bila ustanovljena. To pa je predvsem vlaganje v šolstvo, šport, zdravstvo, gasilstvo in tako naprej, predšolsko vzgojo. Te so te osnovne naloge, ki jih moramo pokrivati. Pa tudi na primer pri izgradnji krožišč, kjer moramo sodelovati z svojim deležem. Ker tu nam ne bo nihče dal denarja, zato moramo mi to izvest, občinski svet nekako seveda se s tem vidim, da ne strinja, ampak želi, da bi mi gradili neke določene stvari. Seveda pa moram pojati, da moramo držati tudi zadolževanje na nekem normalnem nivoju. Ne sme se dovoliti zgodba, kot se že nekatere občine, se že nekatere občine zgodilo, da so zašle v težave. Jaz si tega seveda ne želim. Zato smatram, da je bil proračun, ki sem ga predlagal, dober proračun. Seveda imam zdaj sedaj čas, da razmislim, kako pa z novim predlogom, čeprav seveda ga bo zelo težko narediti. Zato sem se odločil nekako tako, da bom vse komisijne odbore sklical pred predlogom, ponovnim proračunom v prvi obravnavi, da bomo nekako že na teh odborih se uskladili, kaj je pa tisto, kar lahko izvzamemo iz proračuna in kar lahko dodamo. Ker na pamet govoriti, da je proračun ni dober, seveda moraš povedati, kje vzeti pa kam dati. Pred kratkim so svetniki sprejeli tudi spremembo volilnega sistema v občini Kozje. Kaj bo prinesla ta sprememba? Ja, ta sprememba se mi zdi zelo pozitivna, saj bomo bistvo zmanjšali tudi stroške občinskega sveta, zmanjšalo bo število svetnikov iz 15 na 9, v treh volilnih enotah bomo volili. Predvsem pa se mi zdi to pomembno za dejstvo, da v bistvu sedaj v občinskem svetu se seveda dogaja tudi politika, ker je več strank in tako naprej, levo, desno. Računam, da bo sedaj svet sestavljen drugače, ker bodo ljudje volili ljudi, koliko glasov bo kdo dobil, tisti bo prišel tudi v občinski svet. In to se mi zdi tudi najbolj pravično in tudi, da bodo izvoljeni ljudje, ki jih ljudje želijo. Župan Dušan Andrej Kocman 2010-2014. Seveda je to vprašanje, ki je zdaj pogosto. Jaz se od začetka sicer nisem hotel še opredeliti, ali bom ali ne bom. Res pa je, da sem že zdaj konec drugega mandata. Jaz sem prepričan, da kar se tiče ljudi, da smo naredili zelo veliko, da ljudje to cenijo. Tudi vidim to, seveda, ko hodim po občini in ko se udestvujem na različnih preditvah, pa seveda tudi na vseh občinih zborih društev. Tako da računam, da so ljudje s tem delom zadovoljni. Zato sem se odločil, koliko bi zdravje služilo še naprej, da bom kandidiral tudi v naslednjem obdobju. Želel bi namreč izpeljati te projekte, ki smo se nekako zastavili, s tem mislim predvsem na dom za starejše, obrtno poslovno cono in pa dvorano in prizidek osnovne šoli Kozje. Se mi zdi pomembno, da to naredimo tako korak naprej. Ok, hvala.